slikari z morskimi rakci, tekoč, od takih malo bolj domačih pa paška na sto načinov. Ko smo potovali po svetu, sem ugotovil, da je to najbolj varna jed, ker je toliko pekoča, da se ni zabad, da bi tešne bakterije dobil, tako da se počutiš varno in hkrati lahko uživaš v jedi.